Čas je, da dam mojega koleosa nazaj in ga zamenjam za neki bolj domačega, se pravi Made in Slovenija. Mislim pa, da če kdo lahko naredi review koleosa, sem pa to jaz, ker kolikor sva pa z Anžetom naredila kilometrov v to kratkem času, jih pa po mojem malo kdo. Moram reči, da se avto res zelo dobro izkazal, z vsem udobjem pa opremo, ki jo premore Inicial Paris paket. Zdaj tako malo havo odprem pa to. Čeprav je avto mestni terenc in sva večino kilometrov prevozila na asfaltu, sva dobro izkoristila tudi štirikolesni pogon. Res, kamorkoli sva zapeljala, sva skor da ne prišla. To, da je pa avto dober potovalnik, se pa verjetno najboljš pokaže tako, da sva kakšen dan prevozila 1000 km, pa pol naslednji dan 700, pa pol spet naslednji dan 800 km in naj nikoli ni bolj v hrbet, nikoli se ga nisva naveličala. Mislim, da to dost pove. Tako, kakor se mi je bilo težko posloviti od Megi, mislim, da se mi je bil tega še bolj, ki ima toliko enih spominov, da sem se prav navezal na njega. Ker sem rekel, da ga menjam za nekaj slovenskega, se spodob, da smo prišli v tovarno vozil Renault v Novem mestu, da pokažem, kje pa kako ga naredijo. Joj, klele sem dol, da bojo vsi videli. To ne more vsak sem, ne? Ne, kar dolga pogajanja so bila, da sva tole speljala. Evo, zdaj smo tukaj. Luka ma veseli. Tole je pa Renault kava. Hvala. Malo smo imeli predstavitve, zdaj gremo pa dol v tovarno. Kako se ti zdi biti? Poln pričakovanja. Če naredim moj krok, je nekje 2 km, 2,5. A imaš te superge gor, te športne? Imam, te dirkalne bomo slavpali. Ne, smo pa zelo delske čevle. Sam da nam je žulje. Posebno garderobo smo dobili. Da nas navajo povozili s kakšnimi roboti pa... Pa droni. Pa tole, če bo kakšne skale letele. Kaj dirkalna očala. To so Renault? Seveda. Tukaj vse Renault. Se pravi, tovarna je dolga 1 km. Ja, približno. Koliko avto se približno proizvede tedensko, dnevno? Ja, z tovarna je celo 220 tisoč avtomobilov na leto. 650 avtomobilov na dan. Mi delamo približno 46-47 avtov na uro. Renault je ena najbolj performantnih tovarn v svetu. Pravi, tukaj se naredijo za celo Evropo ali samo za nek del? Ja, mi, naše glavno tržišče so Francija, Nemčija, Italija, to so največje. Za Slovenijo pa zadostuje že en dan proizvodnje. Res? Ja, mi trenutno imamo v proizvodnji 4 modele. Renault Clio, Renault Twingo Electric in pa še 4 sedežne razmate. Koliko ur približno traja za en avto, se pravi Twingo? Ja, zdaj, trenutek, ko ga mi damo na trak, pa do konca približno 12 ur. Se pravi, če bi ga zjutraj naročil, zvečer lahko že vozim. Ja, skoraj, ja. Tukaj se recimo vse začne, robot vzame ravno plačevino, jo predstavi v stiskalnico in potem v več serijah se plačevina preoblikuje iz ravne plošče v končni del. In tako so ratala vrata na mojem Clio. Vse to je Clio. Ja. Je. Od smarta se vrata. No, sej dam, sej skor nisko. Od tega
momenta naprej, ko se v avto ugravira serijska številka, dobi avto dejansko identiteto, oziroma od tukaj naprej se ve, za kjer je feltne pride gor, kakšna oprema. Do tega koraka so bili pa vsi avto isti. A te roboti so pa, kako vejo, kam bi treba iti? Vozijo po magnetnem traku. A ja, to je magnetni trak od spodi, ki so sprogramirani. Pa je, da ima senzorje. Dima. Kaj bave prletel? Štiri karoserije na teden preverimo vse z varno spojem, na sami karoseriji naključno, pa na podsklopih, vseh 4000, koliko približno je točko za vsakem avtomobilu. Se vem, da se me nič ne sliši, ampak zdaj bomo dali pa drona gor. Tam gre karoserija v proces lakirnice. V lakirnici so zaposlene same ženske, zato ker naj bi bile najbolj natančne. Ne jim bo. Avto v celoti sestavljen in ga čaka prvi vžig motorja, da vidijo, če vse je v redu. Notar se natoč 2-3 litre benzina. Probla dela. Dela. Še motor. More benzin prijati 6 cilindre, a veš. A ja, si dela. In to je pa tudi privilegij tak poklic, da lahko vsakeč prvič probaš, a ni? Če si prvi, si prvi, valjda. To tudi nekaj pomeni. Avto gre še v zaščito podvozja, da ga spodaj premažejo, pa končno zapele ven iz tovarne. Ne bom imel Slavko leta gor. No. V glavnem, z nami je Slavko leta, Bicevar. Najprej čestitam za to prestižno nagrado. E to je fora tega avta. Se pravi, gre za izvedenko, ki se imenuje iFeel Slovenija, ampak ljudje, ki bojo kupili iFeel Slovenija serijo Lija, ne bojo dobili te nalepke zraven. Ne, to je prav posebej zate, zato da to kaj, še najbolj čutam. Iz tako. Iz pa dolg ti ni bilo tukaj in vem, da si jo pogrešal. Aha, notri so mi povedali, da je Renault najbolj prodajena znamka v Sloveniji. Tako je, držimo najvišji tržen delež, tako da... Okay, malo se Luka, to fajn zdi to. Prosti, se je malo pošalil. Ja, zdaj imaš posebno lita platišča, da zunanjost malo izstopa. Tukaj le imamo napis, ki ga je treba povdariti. Tako je lepa kromo maskica. Renault. Tako, Renault. Pod telim diamantkom, pod znakom se skriva kamarca. Zdaj imamo 360 kamarco. No, pa pejva noter, se v bistvu lahko greva noter. Spet diši po novem avtu. Se pravi, lej, tukaj imaš sistem za ohranjanje voznega pasu. Se pravi, lahko stran gledam, se pogovarjam, pa bo on naravno z vozom. Ja, prav varno to ni, ampak avto ti to omogoča. Polni led žarometi, tempomat, glasovno upravljanje, telefon, recimo... En tudi zvoni, na primer. Tako, a ne? I kaj pa jaz vidim, ka moja Megi ni imela? Wireless charging. Aha. Zdaj pa on v koli šel. Okej. Okay. V glavnem kamarca, no, rekla se, da bo kamarca pokazala. Takole, a ne? Ptiča perspektiva. Te pravi več načinov. Vožnje imaš, zate bolj. Sport. A slišaš to, čutiš? Ne. Jaz tudi ne. Moram pa reči, da čist drugač gledam na avto, kot zdaj, ko sem videl, kako ga sestavljajo, koliko enih delov je, koliko enih kablov, koliko enih izolacij. In dejansko ta avto je bil narejen tukaj noter. Tako je. To je prav slovenski avto. A dela? Ja. Dela. Vsem udobjem rečem, z vsem zdaj se je pa začelo, ratatatatata. Torej so tako te, a da so skrili mi v rokon te, partilo. Ej, staj.
frajeri. Glih, ko sem pel, so me gledali, so se mi smejali.